pred podpisom sporazuma, pa podpisnike seveda vabimo še k besedi. Župan mestne občine Velenje, gospod Berkotič, izvolite. Hvala lepa, lep pozdrav vsem prisotnim. Današnji podpis sporazuma med mestno občino Velenje in Stečišče nevladnih organizacij Savinjske regije je v bistvu nadgradnja obstoječega stanja v mestni občini Velenje, v mestu Velenje. Velenje je pravzaprav mesto, ki je znano po tem, da ima zelo razvito prostovoljstvo in da si želimo to prostovoljstvo razširiti in ga prihodnje tudi nadgraditi. Ena od prioritet, ki izhaja iz tega sporazuma, temelji tudi na prostovoljstvu. Druga zgodba, ki je ravno tako pomembna, je seveda participacija ljudi pri odločanju, pri ukvarjanju s politiko, bo dajalo najboljše sadove. Želimo si torej privabiti vso odločanju, publikovanju naše skupne prihodnosti čim širši krog ljudi. In mislim, da je ena pot, ki je zelo dobro začrtana, ravno to sodelovanje s Stečiščem nevladnih organizacij. Nevladne organizacije lahko na ta način pripeljejo v sfero odločanja veliko širših grob ljudi, kot je sicer lahko politika zajame sama. Seveda pričakujem in sem prepričan, da bodo nevladne organizacije ravno zaradi svoje samostojnosti takšne ostale tudi v prihodnje. Je pa to možnost za aktivnejše sodelovanje in za aktivnejši prispevek, kot sem že dejal, za načrtovanju naše skupne prihodnosti. Jaz se seveda v Stečišču nevladnih organizacij Savinjske regije iskreno zahvaljujem za to ponudbo za sodelovanje. Mi smo z veseljem in odprti krog sprejeli. In pred nami je torej znan cilj, na tej poti do tega cilja pa sem prepričan, da bomo s skupnimi močmi lahko zelo uspešni. Toliko v obvodu. Hvala lepa. Hvala. Sam sem veselo, da sem pričal o našem dogodku. Kaj to prav zato pomeni za točno šmatno plato za naše nevladne organizacije? V tem trenutku boče škoda upravi odgovor, vsekakor pa je društvena in državna dejavnost in tudi humanitarna v Šmarskem opaki imamo bogato. Tradicija je razvejana, je praktično z vseh področij. Dobro se mi zdi, da je prišlo do, da bo prišlo do nekakšne koordinacije teh dejavnosti tudi na širših prostorih. Kakorkoli že nam je uspelo v zadnjem času ali pa v zadnjih letih v Šmartnem opaki aktivirati tudi prej precej speč ali pa neaktivno del prebivalstva tudi preko raznih novih društev in združenj. Jeremy Rifkin, ki je znan ekonomist in napisal nekaj dobrih uspešnic, je pa svetovalec Evropske unije v svoji knjigi Access pravi, da civilna družba ima zelo pomembno vlogo v sodobni družbi. V 21. stoletju, ker bo opravljala naslednje funkcije, ustvarjala nova delovna mesta in ustvarjala zaupanje v družbo. Brez zaupanja v družbo se ne morejo realizirati pomembni projekti. Stečišče nevladnih organizacij Savinjske regije ima 300 članov v tem trenutku. Skupaj je nevladnih organizacij na regiji okoli 3000. V Velenju in Šmartnem opaki je skupaj 300. To je zelo pomembno število. Na žalost, v tem trenutku te organizacije še niso dovolj močne, da bi mogle funkcijo opravljati, ki je pravi Rifkin. Premalo imamo zavodov, premalo imamo fondacije, uglavnom so društva, premalo imamo zaposlenih v nevladnem sektorju. V razvitih državah, kot je Nizozemska, v nevladnem sektorju deluje 12% je zaposlenih ljudi. Sicer je mogoče nevladni sektor tudi drugače zasnovan kot pri nas,
vendar je to dejstvo in mi želimo postičišče predvsem, da delamo na tem, da povečamo število zaposlenih, da damo priložnost, da se ljudje zaposlijo tudi izven teh klasičnih oblik. Mi moramo se zavedati, da v situaciji, ko imate globalno gospodarstvo, ko je Kitajska se pojavila vse posod, bo zelo težko ohraniti delovna mesta tam, kjer vi poskušate biti konkurenčni s Kitajsko. Če pa vi hočete pomagati osebe s posebnimi potrebami, starejše, to pa je malo verjetno, da bi Kitajci prišli. In tu je nevladni sektor, ki lahko veliko tega naredi. O stičišču nevladnih organizacij, o samem nevladnem sektorju, pa morda toliko, da je to res inkubator, ne samo novih delovnih mest, novega zaposlovanja, vendar tudi novih socialnih inovacij in novih idej, ki jih implementiramo in vnašamo v okolja. Sem izredno vesela, da smo pravzaprav prehodili skupno dolgo pot, da je tukaj seveda inštitut IPAK, ki je že pred leti pridobil to vlogo in prevzel stičišče nevladnih organizacij v regiji, ki opravlja enormno delo, da nas vse skupaj povezuje in nas hkrati kot civilno družbo krepi. Seveda je zelo pomembno, da nas pri tem, torej civilno družbo, politika, obstoječa in programi vključujejo v soodločanje. In to je tisto, kar je pomembno. Vsaka napredna družba, vsaka inovativna družba vključuje pravzaprav vso prebivalstvo in vse tiste skupine, ki bi bile izključene. In mi v Velenju počnemo prav to. Zato je stičišče nevladnih organizacij izrednega pomena za naš skupni bodoči razvoj, za naše skupno bodoče zaposlovanje in če je bilo prostovoljstvo socialna inovacija 20. stoletja, bodo vsekakor takšne skupnosti, kot je naša socialna inovacija 21. stoletja. Pa vendar tudi s politiko, tako kot je prej župan Velenja povedal, je vse povezano. Če gledam, prihajam iz Rimskih Toplic, tam sem bil rojen in sem leta 56 Aškerčevo pesem povedal na Oldem. To je bila zdravilišče Jugoslovanske armade in potem me je pot zanesla te kraje, ko sem pred leti napisal v vodnik v delu društev, bi takole je bil nek zaključek, promet je bil velik, profit je bil majhen. Jasno, da profita tu ni. Je pa nekaj drsko, ni samo, da bi imeli, da se nam tele zdaj novodobniki državo razkosali, ampak kako bi bili, no? In v Šmartnem gotovo tudi smo. Thank you.